Kultura je temelj naše družbe in pomemben del vsakega posameznika. S kulturo oblikujemo tako sebe, kot tudi svojo državo. V času, ko izgleda, da nam je del kulture odzet, ne pozabimo, da lahko ustvarjamo tudi sami. Branje, pisanje, spletne predstave, raziskovanje znamenitosti v svojem kraju, radijske in televizijske oddaje, slikanje, fotografiranje. Z različnimi kulturnimi virtualnimi dogodki se v tem obdobju trudijo različna društva, organizacije in posamezniki. Kultura je zares posod okoli nas. Dajmo ji priložnost in naj s tem naš največji kulturni praznik, 8. februar, še naprej ostane tako poseben, svečan in kulturen. Kulturi v teh časih ni lahko. Na mnogih področjih je delovanje popolnoma ustavljeno. Zgubljamo stik med seboj in posebej s publiko. Ljudje smo družbena bitja in lepoto radi doživljamo skupaj in z drugimi. Številni ljudje, povezani s kulturo, so na robu preživetja. Tisto, kar najbolj skrbi in boli, pa so žalostna mnenja in sporočila, da sta kultura in umetnost zgolj nepotrebna družbena zajedavca. Pa vendarle, nismo in ne izgubljamo volje in optimizma. V teh labirintih ukrepov in prepovedi iščemo pot do vas, do vseh, ki sta vam umetnost in kultura del življenja, del preživetja in smisla. Trudimo se in pripravljamo številne spletne dogodke, od razstav, pogovorov, filmskih projekcij, lutkovnih predstav. Vse leto smo iskali varna prizorišča in nepozabni so koncerti v Rozariju, nastop mladih domžalskih glasbenikov s Sebastianom Bertoncem v poletnem gledališču Škocjan, pa poletni filmi v Arboretumu. Izjemen je bil odziv ob prvi pokoronski razstavi Janeza Praprotnika v mesecu juniju. Tik pred izidom je že tretja knjiga obujanja spomina na Franca Bernika in njegov čas. Ustvarjamo pestre vsebine v lokalnem glasilu Slamnik. Veseli smo, da smo v lanskem letu z zanimivim mozaikom domžalskega kiparja Jurija Smoleta počastili spomin na še enega, morda največjega domžalskega umetnika, pianista Acija Bertonclja. Prepričani smo, da bi vso to samoto, strah, zaskrbljenost in stisko težje preživeli brez dobrega filma, glasbe, knjig, likovnih in drugih kulturnih doživetij. In če je še kdo dvomil, da je kultura pomembna, se je zdaj o tem lahko prepričal. In vsi, ki jo ustvarjamo, si želimo, da bi skupnost in država dojeli, da je naše delo pomembno. V Mestnem kinu Domžale smo leto 2020 doživljali kot verjetno eno najbolj zanimivih in pa predvsem turbulentnih v vseh 10 letih, odkar obstajamo in delujemo. Po letu 2019, ki je bilo eno naših najboljših let, se pravi leto presežkov z največ gledalci, z največ projekcijami, z največ letnimi kini, je potem takoj prišlo leto, ki je bilo takoj najslabše. Zelo drastičen je seveda padec obiska, ker je bila dvorana skoraj pol leta zaprta in tudi v mestnem času seveda smo se kar bali nekako iti v dvorano. Ampak kljub vsemu je začetek leta izgledal super, potem smo morali seveda zapreti z prvim valom okužb in pa potem na spomlad ponovno začeti svojo dejavnost. Zelo smo bili veseli, da smo lahko na dvorišču tukaj zunaj ob stavbi mestnega kina lahko najprej izvajali avtokino, to je bil drive-in kino. Potem smo se preselili na dvorišče z zelo intimnimi filmskimi projekcijami tukaj v našem atriju pravzaprav in se potem za skoraj cel mesec poleti preselili v Arboretum, v Volčji potok, kjer smo izvajali filmske večere v Arboretumu.
No, potem, ko je že jesen začela relativno dobro kazati, ko se je tudi obisk malce boljšal, pa smo morali znova zapreti. Kino od 18. oktobra, ko se je zaprl, na zunaj sicer zgleda zapuščen in pa neaktiven, ampak v resnici se noter v stavbi dogaja ogromno enih stvari. Vse dejavnosti smo preselili na splet, najprej filmsko-vzgojne dejavnosti, se pravi naše delo z šolami in pa vrtci, ogromno spletnih projekcij smo imeli, otroških in mladinskih filmov, pogovorov prek Zoomov, ki so bili zelo v redu, zelo konstruktivni, zelo zanimivi. Nekaj je bilo tudi odprtih projekcij, sodelovali smo v Evropskem filmskem tednu, zdaj za kulturni praznik. Prav tako vrtimo film Bog obstaja, ime je Petrunja, prav z namenom praznovanja tega našega velikega praznika. Tako da kljub temu, da se zdi, da nas okoli te hiše ne vidite, pa se znotraj ogromno dogaja. V letu 2021 se seveda veselimo ponovnega odprtja. Tukaj v tej dvorani, kjer sem zdaj le jaz, mi manjka ena zelo pomembna komponenta in sicer so to gledalci, filmoljubi, s katerimi bi lahko skupaj gledali film. Filmska izkušnja je namreč najlepša prav v kinu. Filmi so narejeni za kino, filmi se gledajo na velikem platnu z odličnim zvokom in pa v družbi drugih. To je najpomembnejša komponenta. Film je komunalna izkušnja in ko se tukaj poleg mene smeji še 100 ljudi, je to seveda en zelo topel občutek, ki upam, da ga bomo lahko znova doživeli. Najprej se v kinu, sicer spletnem, vidimo za kulturni praznik, zelo kmalu pa zaradi tega, ker ne vemo točno, kdaj se bomo lahko znova odprli, kdaj bodo varnostni pogoji dovolj dobri, da se bodo kini in pa druge kulturne inštitucije lahko odprle. Pa v mestnem kinu pripravljamo tudi spletno platformo, kjer boste lahko prek spleta gledali filme, ki bi jih sicer tisti trenutek vrteli v kinu, tako da vam bomo to našo kino izkušnjo lahko na ta način približali tudi preko malih ekranov. Poleti pa upamo, da se spet vidimo tule, če ne drugače pa na kakšnem od naših letnih kinov, za katere jaz upam, da bomo letos našli še kakšno dodatno in pa še bolj atraktivno lokacijo. Lep pozdrav iz Menačankove domačije. V letošnjem letu praznujemo 10-letnico delovanja v okviru kulturnega doma Franca Bernika Domžale. In skladno z COVID-19 ukrepi pripravljamo različne dogodke, tako za šolarje, ki se zelo radi pridejo na obisk in raziskujejo življenje nekoč, kot za obiskovalce ostalih generacij, predvsem virtualno ali pa v živo, ker nam je v tej naši hiši navdiha in tradicije zelo pomemben pristen stik z domžalsko zgodovino, ki ga torej ta hiša pripoveduje. Koronski čas, ko imamo veliko več časa za raziskovanje različnih vsebin, pa smo zato v sklopu muzejske dejavnosti pripravili internetni zbiralnik vsebin, tako za najmlajše s poučnimi igrami, za šolarje, z delovnimi listi, kot tudi različne druge pisane in video vsebine, kot tudi za malo bolj zahtevne bralce. Torej, v lanskoletnem času, torej v letu 2020, pa bi rada izpostavila en poseben dogodek, torej likovnina tečaj, ki smo ga organizirali z JSKD-jem, območna izpostava Domžale, in sicer že 8. po vrsti. In ta likovnina tečaj je prinesel 2 nagrajenki, ki bosta tako na slikarskem, tako na kiparskem področju pripravili samostojni razstavi, kar se pa že veselimo. A seveda pa je ta likovnina tečaj simbolično zaključil 100-letnico praznovanja hčinovega leta, ki ga je zaznovalo lansko leto, in torej Franceja hčin pa je bil kipar, ki se je rodil v tej hiši. Torej, trenutno je Menačankova domačija zaprta, zato pa vas vabimo na virtualni ogled trenutne razstave, in sicer fotografske razstave Arven Šakti kralj Somi z naslovom V deželi ogledal. Torej, upam, da se kmalo vidimo. Pravijo, da so Domžale zrasle na slamnikih.
ta tradito bo kar držala. Se so se naši predniki 300 let ukvarjali s to dejavnostjo. Pravzaprav so to dejavnost iz nič razvili v pravo gospodarsko panogo. In so postavljali podružnične tovarne, tako rekoč po vseh mestih po Evropi, eno celo v Ameriki. Tako da bi ta naš domžalski slamnik prepoznan po svoji kvaliteti, tako rekoč po celi Evropi in tudi čez Lužo. In seveda se je to odražalo tudi na načinu življenja v samem kraju in seveda tudi sama podoba kraja se je s tem razvijala, spreminjala. No in vso to 300-letno zgodovino predstavljamo v Slamnikarskem muzeju, kjer se trudimo, da to ne bi bil samo razstavni prostor za eksponate in zgodbe, ampak da bi predvsem to nesnovno dediščino, to zbral znanje, veščine, prenašali na obiskovalce, predvsem mlade. Zato organiziramo veliko demonstracij in seveda tudi delavnice pletenja in delavnice šivanja slamnikov. Žal pa se nam je zaradi v lanskem letu začetkom te pandemije veliko ta dejavnost predvsej ustavila. Ampak kljub vsemu nismo čisto zastali, smo vseeno v lanskem letu v okviru dneva kulturne dediščine, evropske kulturne dediščine postavili to razstavo. Pri nas pa pletemo kite, organizirali tudi delavnice pletene za osnovne šole. Kipek žal že nismo mogli več izvesti. Poleg te razstave smo posneli tudi več video vsebin na temo slamnikarstva in ljudi, ki se s tem so ukvarjali. Ter tudi posneli srečanja pod slamniki, ki se dogaja v tem našem muzeju. Tako da v glavnem vso to vsebino in razstavo si lahko žal ogledate samo na naših spletnih straneh. Galerija Domžale skrbi za predstavitve likovnih in vizualnih umetnosti in je v lanskem letu kljub zaporam, preprekam, odpovedim in vsem tem nesrečam delovala. Z razstavljanjem mislimo zelo resno, namreč izpeljali smo kljub vsemu nekaj razstav, ki so bile tudi dobro obiskane. Tudi umetniki so sodelovali zelo komunikativno in prijazno, tako da se trudimo še naprej. Namen Galerije Domžale je razstavljati likovne umetnosti, kot so slikarstvo, kiparstvo, oblikovanje, arhitektura, skratka vse, kar se vizualnega dogaja v našem okolju. Z razstavami skušamo Domžalcem prikazati, kaj je in kaj ni, predvsem pa približati bogatstva likovnih umetnosti, ki so nam na voljo in v uporabo. Umetnost je namreč v resnici edina, ki preživi. In trajno plemeniti naše osebnosti in našega duha, krepi nas v stiskah in nam daje oporo in moč. Nanjo se vedno lahko opremo in zanesemo. Predvsem pa nam zastavlja vprašanja in hkrati nudi presenetljive odgovore. Je skrivnostna in najpogosteje se meša z lepoto. Trudimo se naprej, naši publiki v vsaki sezoni želimo predstaviti vsaj nekaj domačih umetnikov. Tako smo v pretekli sezoni predstavili kipe, izbor iz velikega opusa domžalske kiparke Štefke Košir Petrič, slikarja Janeza Praprotnika in kiparke Polone Demšar. Vzpostavila pa se je tudi virtualna galerija z deli Vere Trstenjak, z deli, ki so nastala v prvem koronskem vakumu.
izjemno zanimiva. Namreč prav skozi njene slike se je na občutljiv način in barno izjemno pretehtan način pokazala povezanost umetnosti z našim okoljem, našo kulturo in umetniško dediščino, ki sta del biti vseh nas. Z delom nadaljujemo in pred nami je resnično zanimiva, iskrivo humorna, predvsem pa likovno izjemna praznična razstava našega Črtomirja Freliha z naslovom Lisice in druge zverine. Razstava likovnih basni o tem trenutku, o nas in o naši družbi, bo popestrila mesec posvečen kulturi in umetnosti. Oglejte si jo, polepšala vam bo dan. Z razstavljanjem umetnin in pogovori z umetniki bomo še naprej nadaljevali bogatenje naše skupnosti, ker je prav zdaj napočil čas, ko to najbolj potrebujemo. Prijazno vabljeni v Galerijo Domžale. Knjiga predstavlja temelj naše kulture. Ne pozabimo, Slovenci smo prevod Biblije v svoj jezik dobili med prvimi, prej kot celo danes največji angleško govoriči narodi. Knjiga je skrivno, a vendar tudi očitno orožje majhnih narodov. Branje pomeni razumevanje drugih, pomeni popotovanje v druge svetove, pomeni pa tudi uživljanje v druge. S pomočjo branja lažje razumemo druge. In to je v današnjih časih še posebej pomembno. Sprejemati druge, sprejemati drugačnost, sprejemati različnost, sprejemati vse težke stvari sedanjega časa. Zato berimo. Kljub temu, da je knjižnica za uporabnike zaradi epidemije zaprta, vas vabimo k branju. Po predhodnem naročilu lahko knjige dobite na dom preko pošte, lahko vam jih pripeljajo prostovoljci, lahko pa jih prevzamete na prevzemnih mestih knjižnic. Pozdravljeni, moje ime je Andreja Humar in sem ravnateljica glasbene šole Domžale. To je tale stavba za mojim hrbtom, ki trenutno žal sameva in zelo pogreša otroški smeh in petje. 579 otrok je v letošnjem šolskem letu upisanih v našo šolo, seveda ne samo na oddelek Domžale, ampak na vse oddelke te šole, je trenutno se prestavilo iz realnega na virtualni pouk. V tem času pa, čeprav bi mogoče kdo mislil, da tisti, ki ne delamo neposredno z otroci vsak dan, počivamo, pa ne počivamo. Mi delamo plane za naprej. Nekaj smo si že nekih želja že izpolnili v letošnjem šolskem letu. Naša glasbena družina je bogatejša za dva instrumenta in sicer od septembra poučujemo tudi citre in harfo. Za drugo leto pripravljamo pa še dva nova, tako da bo naša družina res raznolika. Glede na situacijo, kakršna je, na vse tegobe in izzive, ki nam jih prinaša tole izobraževanje nadaljavo, pa se mi zdi vseeno pomembno to, da se z otroci, ki so k nam upisani, da jim vseeno damo ene tiste vrednote, ki jih želimo. Ravno tako, kot želim vsem domžalčanom ob kulturnem prazniku, se veste, kadar nič ne pomaga, je glasba tista, ki obriše solzo in pomiri srce. V imenu glasbene šole Domžale vam želim lep kulturni praznik. Letošnji 8. februar je kljub prazničnemu predznaku zelo bridek. Področje, ki ga naša območna izpostava pokrivajo kulturni dejavnosti, aktivnostih in v življenju ljubiteljskih kulturnih društev, sicer zelo bogato in razvajano. Žal nam v trenutnih časih to ne pomeni prav veliko. Vse je zaradi razmer, vse zamrlo. Vsem želim, da se kmalu prebudimo in da najdemo tisto kulturo, ki jo živimo v sebi, a jo je hkrati potrebno izraziti navzven. Čestitke ob kulturnem prazniku. V zadnjem letu se je kultura znašla v nezavidljivem položaju. Ko se ob slovenskem kulturnem prazniku vse oči obračajo k njej, je prav, da se vprašamo, ali je njeno stanje takšno, kot bi si želeli. Brez kulture nismo ljudje. Kultura nas povezuje. Domžalske ljubiteljske kulturnike je združila v Zvezo kulturnih društev občine Domžale, v kateri že nestrpno pričakujemo čas, ko bo naša dejavnost lahko spet polno zaživela. Takrat ne pozabite in podprite ljubiteljska kulturna društva. Iskrene čestitke ob slovenskem kulturnem prazniku. Domžalska kultura
ali kultura na splošno je zame vse, kar zavestno usadimo ali usadimo v zavest. Od zrna tritikale pa do slamnate kite, ki jo spletamo znanjem, vse do slamnika, ki ga zašijamo po tradicionalnem postopku, občutki, ki se nam rodijo ob branju dobre knjige, ogledu dobre predstave, pri obisku slamnikarskega muzeja, menačnikove domačije in pa galerije. Kultura je tisto vezivo, ki v bistvu dela družbo, civilizacijo. Godba že od leta 1884 bogati kulturni prostor v Domžalah. Prav letos mineva pol stoletja, odkar je simfonični orkester Domžale Kamnik začel soustvarjati bogato in raznovrstno kulturno krajino v občini Domžale. V zadnjih letih naše kulturno društvo sestavlja okoli 80 članov, ki igrajo godala, trobila, pihala ali tolkala. Prihajajo iz vseh starostnih skupin, tako od dijakov do upokojencev, ter opravljajo najrazličnejše poklice. Sestavljajo ga tudi profesionalni ali nekdani profesionalni glasbeniki. Trenutni umetniški vodja našega ansambla je maestro Slaven Kuljenovič, ki ga vodi od leta 2013. Prvi in dirigent z najdaljšim stažem pa je bil profesor Tomaš Habe. Na letni ravni pripravimo okoli 4 raznolike koncertne programe, ki jih izvajamo na področju občine Domžale, Kamnik in tudi širše. Najpogosteje nastopamo v kulturnem domu Franca Bernika v Domžalah, domu kulture Kamnik in seveda v športni dvorani Domžale, kjer prirejamo vsako leto novoletne koncerte. V društvu že od samih začetkov negujemo in spodbujamo medgeneracijsko sodelovanje, posebno skrb pa namenjamo tudi vključevanju mladih glasbenikov in glasbenic z področja občine Domžale in širše. Letošnje leto je prav gotovo nekoliko drugačne, vemo zakaj. Ampak vsa ta leta, prejšnja leta, smo pripravljali v tem času kulturno prireditev ob slovenskem kulturnem prazniku. Ker se spomnim nazaj, to je bilo še davnega leta, smo te zadeve, te stvari pripravljali v kartinski šoli. Kasneje potem tukaj v tem prostoru, v poletnem gledališču, zadnjih 15 let tam nekje, pa smo kulturni praznik, kulturni program pripravili v škocijanski cerkvi, torej svetega Kancijana v Škocijanu. In seveda, poleg tega smo se spomnili tudi vseh naših pokojnih igralcev, pa tudi tistih, ki so sodelovali pri našem društvu. In to je bila ena taka velika, lepa priložnost, da se ob kulturnem prazniku spomnimo tudi teh ljudi. Lansko leto pač nekaj predstav je bilo, ampak gostujočih. Imeli pa smo sami 70 let našega delovanja. Moram reči, da sem vesel, da so nas opazili tudi etnografski muzej iz Ljubljane. To je pa za nas tudi kar zelo pomembno, a ne? In smo veseli, da so nas uvrstili, saj je malo gledaliških skupin, ki tako bi rekel množično uprizarjajo ljudske predstave, ljudske igre, v katerih sodelujejo tudi mladi, pa naj si bodi v teh predstavah ali pa tudi pri miklavževanju. In na ta način prenašamo govorjeno besedo, slovensko besedo, na mladi rod in to je tisto, kar tudi šteje in za kar so nas tudi uvrstili v ta, bi rekel, register nesnovne kulturne dediščine. Upam, da bo prihodnje leto drugače, da bomo spet lahko pripravili prireditev tako, kot jo običajno znamo in da bo v Škocijanski cerkvi tako, kot je bilo in da se bomo spet lahko spomnili vseh naših, ki so kadarkoli tukaj pri nas sodelovali. Vsem, ki imate radi kulturo, ki radi hodite v poletno gledališče na Studenec, vsem iskreno čestitam ob kulturnem prazniku in vam seveda želim zdravja in pa tudi veliko sreče. Se vidimo v poletnem gledališču na Studencu. Lep pozdrav, lepo vas pozdravljam v imenu Kulturnega društva Groblje.
Naše dve pevski skupini sta imeli že vsako leto o Prešernovem dnevu proslavo, to je ženski pevski zbor Moj spev in pa moška skupina Adam Raubar. Letos je pa pač posebna situacija, tako da bomo na ta način se predstavili. Leta 1851 je Slomšek, vrstnik našega pesnika Franceta Prešerna, ustanovil svojimi sotrudniki Mohorjevo družbo v Celovcu, katera je s svojimi knjigami v teh 170 letih učila brati in pisati vse slovenske generacije. Drugače pa imamo tudi v našem kraju majstrovega borca Tomaža Smoleta, kateri je bil predsednik kulturnega društva takoj po vojni v 60-ih letih. Pred dvema letoma pa je umrl tudi v 105. letu profesor Vinko Lipovec, kateri pa je bil predsednik kulturnega društva pred vojno in pa tudi zagnan sindikalist. Želimo, da bomo v bodoče pripravili še veliko prireditev in s tem na novo vzpostavili kulturno življenje v krajevni skupnosti Jaše Rodica. V tem primeru vas lepo pozdravljam vse krajane in pa občane občine Domžale, s katero zelo solidno sodelujemo. Lep pozdrav! Kulturno društvo Mlin Radomlje Melje je že celih 30 let. Prav letos obeležujemo obletnico začetkov. Leta 1991 smo namreč entuzijasti začeli z našim delovanjem, leta 1995 pa smo se registrirali. Zdaj deluje približno 80 članov in to tistih najbolj zanesenjaških, ki navdušuje staro in mlado vsako leto s svojimi projekti in seveda hkrati razvija svoje talente. Kulturno društvo Ihan je v skoraj pol stoletja delovanja ustvarilo tradicionalne prireditve, kot so Valček za mamo, citrarski koncerti Mariji ter koncert Mladi ihanski glasbeniki. Ponosni smo na soustvarjene muzikalov Moje pesmi, moje sanje, Eni in Pepelka ter citrarsko skupino Banda Citrarska, ki svojimi koncerti in nastopi nosi naše melodije ustvarjanja širom Slovenije. V kulturnem društvu Jože Gostič Homec si zelo želimo, da bi nadaljevali z uresničevanjem naših načrtov in idej, ki nas povezujejo pri delu na področju ljubiteljske kulture. Komaj čakamo, da vam predstavimo naš zadnji projekt, knjigo Pod Homškim hribom. Hvala za vašo pozornost ter podporo in ostanimo kulturni. Kulturno društvo Vir pri Domžalah je bilo ustanovljeno v letu 2007. V predkoronskem času ste si lahko v kulturnem domu, pred katerim se nahajamo, ogledali različne razstave, potopisna predavanja in predstave. Namen društva je predvsem, da poveže krajane iz bližnje okolice. Naše predstave so dobro obiskane, saj se na njih zbere do 250 ljudi. Kultura nas povezuje. Kulturno društvo Jožef Vir Gdob v letošnjem letu praznuje svojo že 115. obletnico delovanja. Vsako leto pripravimo domačo gledališko predstavo za krajane in občane, ter tudi gostovanja, preko katerih se povezujemo tudi z ostalimi gledališkimi skupinami. Poleg tega poskrbimo tudi za zdaj že tradicionalni gledališko-lutkovni abonma za najmlajše, ter junijske večere pod zvezdami oziroma dneve komedije na našem prelepem letnem gledališču v Dobu. Vsekakor smo zelo veseli in ponosni na vsak kamenček, ki ga lahko položimo v mozaik domžalske kulture. Pevke in pevci mešanega pevskega zbora Klas Groblje prepevamo že letos bo prešernih 28 let. Prepevamo skupaj, staramo se skupaj, veselimo se skupaj. No, pardon, zdaj že kar nekaj časa to ne gre in že pogrešamo to zvrst kulture v naši pevski sobi. Ampak tudi korona nam ni vzela volje do ustvarjanja. Srečujemo se na vajah preko Zuma,
se učimo nadaljavo, da bomo pripravljeni ob skorajšnjih sprostitvah ponuditi kulturo tudi vam. Frešeren in vesel kulturni praznik vam voščimo pevke in pevci Mešanega pevskega zbora Klas Groblje in zborovodja Rok Rakar. Domžalski rogisti širimo slovensko lovsko kulturo med vas že 30 let. Pozdravljeni! Folklorna skupina Groblje že 13 let vsakoletno slavi kulturni praznik z enournim nastopom. Lani je bilo to v MGC Bistrica Domžale. Tokrat ne bo šlo, zato smo zelo veseli, da je občina Domžale in javni sklad Republike Slovenije za kulturne dejavnosti, območna izpostava Domžale, pozvalo nas k sodelovanju v tem občinskem praznovanju. Hvala jima. Ker pa po vsakem dežju pride sonce, z nestrpnostjo čakamo dan, ko bomo lahko oblekli pravkar zgotovljene po meri sešite prekmurske noše in nastopili. Drage domžalke, domžalci, spoštovani, vsem čestitamo k kulturnem prazniku. Živeli! Mešani pevski zbor Drovs, ki delujemo v okviru kulturno-prosvetnega društva Drovs Radomlje, smo dejavni 10. leto. Za praznik vam želimo obilo veselja in kulturnih doživeti. V občini Domžale so starejši zelo aktivni na vseh področjih, posebno tudi pri kulturi in pri petju. Tako imamo že 61 let upokojenski moški pevski zbor Janez Cerar. Imamo ženski pevski zbor 41 let in Mara je s svojimi upokojenkami poskrbela za ljudsko pesem. Oranžne pa smo začele v MGC-ju, kjer nam ponujajo prostore brezplačno, zato da mi z stanovalci prepevamo. Torej pojemo po domovih, kjer pojemo take pesmi, ki jih te starejši ljudje še dobro poznajo in z nami zapojem. Tudi v vrtce gremo in v šole, kjer slovensko ljudsko pesem predstavljamo otrokom, jih skupaj zapojemo in na koncu tudi telovadimo in pokažemo naše telovadne vaje. Tako je nastala pesmarica za odrasle same ljudske pesmi in to znane ljudske pesmi, kdor jo vzame v roke, lahko zraven tudi prepeva. Druga pesmarica pa je namenjena otrokom, da ne bi pozabili slovensko otroško ljudsko pesem. Prepoznavne smo po oranžni barvi in nikoli ne pozabimo na rojstne dneve in obletnice naših skupin, saj prihajamo iz skupine 88 Lip, Športni park in Paviljon. Sodelujemo na občinskih in regijskih srečanjih, povsod, kjer se poje ljudska pesem. Spoštovani občanke in občani, izrekam iskrene čestitke ob kulturnem prazniku v imenu moškega pevskega zbora upokojencev Janez Cerar iz Domžal. V lanskem letu smo imeli namen praznovati 60-letnico, vendar nam je zaradi znanih razlogov koronavirusa to ni uspelo in smo za vas pripravili zgoščenko z ljudskimi pesmimi. In sicer fantje se zbirajo že 60 let. Prav tako pa smo izdali jubilejno brošuro ob tej priliki. Pričakujemo, da se bomo letos srečevali in sicer na raznih koncertih in prireditvah, pojemo predvsem v domovih za starejše občane, v vrtcih, na tržnici v Domžalah in na raznih prireditvah po občini. Upamo tudi, da se bomo srečali letos na letnem koncertu, kjer bomo tudi vam ponudili
oba izdelka, to se rav zgoščenko in pa brošuro. Všeč mi je, da je naša univerza tretje življenjsko obdobje, Društvo Lipa iz Domžal, v nekaj več kot dveh desetletjih postala pomemben del kulturne dogajanja v občini. Ne samo ob kulturnih praznikih, tudi vsa ta leta delovanja naši literati uspešno nastopajo. Izdali smo 16 literarnih zbornikov. Uspešno nastopajo tudi citrari, kitaristi ter ljudski godci. Imamo tudi pevce in plesalce. Kultura je bila, ostaja in tudi v prihodnji bo spremljevalec ustvarjanja starejših. Moški pevski zbor Radomlje vstopa v drugo 50-letje svojega obstoja. Ustanovljen je bil namreč davnega leta 1970 in od takrat vzdržuje in širi pevsko kulturo na področju domžalskem in v slovenskih krajih, pa tudi v tujini. Zbor sestavlja trenutno 14 pevcev, vodi pa ga pevovodja Primož Leskovec. Rad bi pozdravil ob tej priliki vse, ki jim je petje blizu in jih povabil, da se nam pridružijo. Ženski pevski zbor Stane Habe združuje pevke upokojenke, ki rade zapojemo lepo slovensko, ljudsko ali umetno pesem prirejeno za ženski pevski zbor. Naše poslanstvo vidimo v tem, da ljudem prinesemo lepo pesem tako v domove upokojencev kot v vrtce in šole. Z medgeneracijskim sodelovanjem poskušamo ohranjati slovensko pesem med ljudmi. 40 letja so minila kot blisk pod vodstvom legendarnega Staneta Habeta in Marike Haler. Zdaj smo v petem desetletju z novo pevovodkinjo Andrejo Polanec, vendar žal našega novega programa nismo mogli predstaviti publiki zaradi covida. Pevke in pevci Domžalskega komornega zbora sooblikujemo v kulturni utrip Domžal že več kot 30 letja. Stojimo pred kulturnim domom v Radomljah, ki že več kot 50 let nudi varno gnezdo foto, kino, video klubu Mavrica iz Radomelj. Klub ima bogato tradicijo dramske, filmske in fotografske dejavnosti in ravno verjetno v čast praznika na zadnji klubski razstavi fotografij smo uzrli veliko uspešnih mladih fotografov od mladka, ki pomeni bodočnost našega kluba. V imenu kluba in seveda tudi predsednika, ki že več kot 50 let vodi naše društvo, Janeza Kosmača, voščim vsem ljubiteljem kulture v domžalski občini en lep in srečen praznik. Pozdravljeni! Najbolj pestro paleto različnih kulturnih področij zagotovo predstavlja Kulturno društvo Domžale, ki v sekcijah združuje likovne umetnike, plesalce ter glasbenike. Del slednjega smo tudi pevke, ženske klape kamelije, ki svojim ženskim dalmatinskim melosom, dalmatinskih in seveda tudi slovenskih pesmi že nekaj let bogati kulturni prostor. Ob slovenskem kulturnem prazniku bi vam z veseljem privoščile en svež dalmatinski pušeljc, naš lep koncert z gosti, kateri še čaka na letošnjo izvedbo. Člani našega društva smo se sicer preselili v Mengeš, ampak še delujemo na področju Domžal. To pomeni, da trudimo se, da smo še vedno Domžalčani. Za vas bomo letos pripravili Etnorock festival, žal 24, ker je lansko leto odpadel, ampak bo mogoče zato dvojno tako radosten, kot bi bil lansko leto. Ne? Torej bomo se dvojno veselili, če ga bomo seveda uspeli izpeljati. Mi smo močno optimistični. Veliko smo storili tudi v tem mestnem času,
pred nami je nov CD Kontrabanta, napisali smo nekaj knjig, nekaj strokovnih knjig lektorirali. Torej, nekje plavamo med znanostjo, astronomijo, glasbo in poskušamo obogatiti življenje Domžalčanov na ta ali oni način. Zelo se veselimo tudi tega, da bomo poleti imeli tudi astronomski tabor, ki ga prav tako občina Domžale podpira, kot tudi Etnorok festival, in na katerega prihaja vse več Domžalčanov, ki so željni in vedoželjni in se želijo okusiti tudi v opazovanju preko teleskopov in še narediti kakšno dobro fotografijo. Nekateri smo lansko leto tako okužili, da so celo imeli uvrščene fotografije izbor nase in upajmo, da bo tudi naš festival kmalu uvrščen v vesolje. To pomeni, da ga bomo lahko res izvedli. Sem Ana in ohranjam domžalsko kulturno dediščino živo. Pred leti sem se namreč odločila, da postanem novodobna domžalska slamnikarca. Hvala vsem posameznikom in omenjenim profesionalnim in neprofesionalnim društvom, organizacijam ter ljubiteljem kulture, ki svojo željo po nenehnem ohranjenju in višanju nivoja kulture skrbite za to, da tudi v teh časih lahko ohranimo stik s to izredno pomembno sfero. Thank you.